Stavorenska gospa. Pred davnimi leti je bil Stavoren ob Zuderskem morju na Nizozemskem cvetoče mesto. V njegovem pristanišču je pristajalo veliko prav do vrha natovorjenih ladij in v njegovih hišah je živelo veliko bogatih ljudi. Najbogatejša med njimi pa je bila mlada, lepa in prevzetna vdova. Njena je bila polovica mesta, njena je bila polovica ladij. Hiša, ki je v njej živela, je bila v mestu najlepša in največja. Prelepe podobe in preproge so zaljšale stene in tla. Z jedmi pa so stregli gostom samo v zlatih in srebrnih skledah. Nekega dne je gospa poklicala k sebi svojega najstarejšega in najbolj izkušenega mornarja in mu rekla: izročam ti poveljstvo nad mojim ladjevjem. Odjadraj po svetu in mi pripelji tisto, kar lahko najdeš v daljnih krajih, najlepšega in najdražjega. Čakala bom nate leto in dan, da se vrneš. In mornar je odjadral in v Stavornu so govorili celo leto samo o zakladih, ki jih bo pomorščak pripeljal vdovi. Minilo je leto in nekega dne je naznanila straža novico. Na obzorju je videti ladjevje. Vsi prebivalci so se zbrali na obrežju in ko je prišla tudi stavorenska gospa, so ji spoštljivo napravili prostor. Prevzetna in vzravnana je stala med ljudmi, samo njene iskreče se oči so razodevale pohlep po bogatstvu, ki so ji ga bile iz daljnega sveta pripeljale domov njene ladje. S klobukom v roki je stopil stari sivi pomorščak pred svojo gospodarico. No, je rekla, kaj si mi pripeljal? Dolgo sem jadral, je odgovoril mož, in videl mnogo bogatstev, ali nikoli ni bilo tisto, kar sem videl najlepše in najdražje. Že bi bil skoraj izgubil potrpljenje, ko sem lepega dne v nekem pristanišču vzhodnega morja videl, kako se tja do obzorja raztezajo žitna polja. Veter je pripogibal klasje, kakor bi gnal valove, in sonce ga je zlatilo. In takrat sem nenadoma spoznal, da ni na svetu nič lepšega in nič dražjega, kakor je žito, naš vsakdanji kruh. In ukazal sem natovoriti ladjo s pšenico. Kaj, je zavpila gospa, vsa zelena od besa, žito si mi pripeljal, ti malo pridneš, ti bedak, in zato si se moral voziti celo leto po svetu. Da, je odgovoril mirno stari mornar. Leto in dan sem potreboval, da sem spoznal, da ni na svetu nič bolj dragocenega od žita, ki ga ne bo zlato obarval, preden si pripravimo iz njega naš vsakdanji kruh. V morje s tovorom, je zavpila gospa, v morje z njim. Ti pa se mi poberi izpred oči, odpuščen si in nočem te nikoli več videti. Stari mož je molče izginil. In že so mornarji začeli metati tovor v morje, ko je nenadoma stopil pred stavorensko gospo star
droben siv možiček. Vzdignil roko in rekel z visokim, vendar razločnim glasom, da ga je bilo razumeti vse naokoli. Bodi previdna, gospa, zakaj človek ne sme uničevati najlepših darov zemlje, ne da bi ga doletela kazen. Bodi previdna in se premisli, preveč je revežev, ki nimajo kaj dati v usta. In tudi ti sama bi lahko zabredla v revščino. Premisli se. Tedaj se je stavorenska gospa zasmejala na vse grlo, snela z prsta prstan s prelepim žlahtnim kamnom, ga zalučala v morje in rekla: Morje mi ne bo nikoli vrnilo tega prstana. In prav tako tudi jaz ne bom nikoli obubožala. V morje s tovorom. In odšla je visoka in ošabna spet na svoj dom. Nekaj tednov pozneje je pripravila veliko gostijo. Za mizo so sedeli najbogatejši ljudje iz soseščine. Peli so in se smejali. Žlahtni kamni so se iskrili. Svila se je lesketala, da je jemalo oči in duh po jedilih in pijači je stopil gostom v glavo. Tedaj je stopil v sobo strežnik in prinesel velikansko skledo, v kateri je ležala imenitno pripravljena riba. Stavorenska gospa je morala ribo razkosati. Ali ko je zarezala vanjo prvič, se je slepo zazrla v notranjost ribe. Svatje so se nagnetli okoli njenega stola in nihče si ni upal črhniti. Zakaj v ribjem trebuhu se je lesketal prstan, ki ga je bila stavorenska gospa pred nekaj tedni tako ošabno in samozavestno zagnalo v morje. Morje je prstan vrnilo. Že prihodnjo jutro so prinesli stavorenski gospe novico, da se je v viharju njeno ponosno ladjevje potopilo. To je bil šele začetek. Od tega jutra jo je zadevala nesreča za nesrečo in čez leto in dan je bila lepa in prevzetna stavorenska gospa, beračica. Tudi Stavoren je izumrl. Tam, kjer so v morje zmetali žito, je zasul pristanišče pesek, da nobena ladja ni mogla več pristati. In čez leto potem je odgnalo na tistem kraju žitno polje. Klasje pa je bilo prazno, tako da živa duša ni imela nič od tega. Skrivnost pohorskega ribnika. Skozi okno je videl košček črnega neba, posutega z zvezdami. Tudi Rimska cesta se je ponujala pogledu skozi okno, vendar se ni dolgo zadržala pred oknom učiteljske sobe. Tako so zvezde dogorevale in črni žamet noči je z zoro pričel izginjati. Opozorili so ga, morebiti bo prva noč na Pohorju najdaljša
saj ga bo globok spanec zajel šele proti jutru. In res se je mladi učitelj, bolj težar Macesnik, privajal novemu ležišču in razmišljal, kaj mu je nadučitelj povedal o Pohorju in Pohorcih. Tudi za vile, ki se kopajo v tukajšnjih ribnikih in jezerih, mu je povedal. Bolj težar ni verjel vanje. Zakaj on je šolan človek in se ne bo trapil s tem, kar ne obstaja. In ko je tiste prve dni septembra spoznaval pohorsko vas, hiše in kolovoze, je na veji goste smreke neko jutro zagledal belo svilo. Nežno je plapolala. Mestno dekle je v svoji brezbrižnosti pustilo ruto iz svile. Je kar hitro zaključil in z roko segel proti svili. Toda ruta se je dvignila visoko v zrak, zaplapolala visoko nad svetlimi vrhovi smrek in izginila. Učitelj je krevsal proti ljudski šoli. Tistega dne je od učencev zvedel, da obstaja ribnik, ki je čez dan čisto navaden. Okoli njega se širi vonj po arnici, mahu in kolmežovih listih. O poletnih večerih se pričenjajo z neba usuvati kresnice na zelenje ob ribniku. Na temnem podrastju se iskrijo in ugašajo kresnice. Svetleče iskrice napovedujejo prihod vil. V svoji razigranosti vile priplešajo do ribnika, pravzaprav ne hodijo, ampak drsijo z nogami nad gozdno praprotjo in potkami. Potem se brez svelenega ogrinjala in rute, ki jo nosijo okoli belega vratu, spustijo v ribnik, ki je dovolj velik za plavalne zamahe. Srečanje med njimi in človekom ponavadi prinese veliko srečo, še pogosteje pa veliko nesrečo. Pastirji, ki srečajo vile, ne znajo molčati. Glas o vilah tako gre od dimnice do dimnice, od kajže do kajže, od čumnate do čumnate, od hiše do hiše. Me polepšujemo življenje in poglabljamo čarovnijo tega sveta, ki ga ni moč izraziti s človeško besedo. So se razodele pastirčku, ki mu je piščal padla v ribnik. Vabile so ga v ribnik, tako je deček brez krpe oblačila na sebi zabredel v mrzli ribnik. Z roko je segel pod vodo, ki piščali, ki se je zagozdila med temne veje. Takrat pa ga je za roko prijela vila, čvrsto in nepopustljivo. Potegnila ga je v podvodno sobano, pogledala polno ogledal in marmornatih hodnikov. Med ogledali sta zaplesala in še danes plešeta. Učitelj je zvečer sam stopil do ribnika, da se prepriča o obstoju vil. Do danes se še ni vrnil. Gotovo je zapredel v ribnik in ga je doletela enaka usoda, kakor dečka, kakor mnoge radovedne mladeniče. In če se ob večerih na gladini ribnika naredijo poskočni mehurčki, to ni od krapa, ki leno odpira usta
ali od gozdne žabe, ki gode svoj večerni koncert. Mehurčki prihajajo iz dihanja neumornih plesalcev, ki plešejo z vilami v bleščeči sobani. Ob večerih je vse polno mehurčkov na gladini ribnika, takrat se plesalci vrtijo najbolj divje.